Braneta pošiljajo na rehabilitacijo 2 ure vožnje stran od Pomjana. Pa ne moreš svojih delovnih obveznosti kar dati na stran zaradi vsega tega. Druge izbere nimam, kot da grem z njim. Poleg tega je tukaj še njegova mama, ki ga bo zagotovo hodila obiskovati. In točno to je razlog, da ga ne morem pustiti samega. V kosteh čutim, da ste padli v eno zelo preračunljivo intrigo. To pomeni, da sem nedolžen, da bi ljudje to zvedeli, da sem nedolžen. Jaz mislim, da moramo to javno razbobnati. Kaj pa Patrik, kaj je bil v šoli? On je res ful pameten. Pa, ne vem, tako zmer ve, kaj mora reči. Pa, ne vem, zna se postaviti zase. Ja, videla sem jo na ulici. Pospremila je šole. Poljubila ste se. Pa ne moram pričakovati od nje, da vse zavrže zaradi mene. Se nisem kreten. Ali mi odobriš neplačan dopust in ko bo vse to mimo, se z veseljem vrnem. Ali pa? Ali pa bom dala odpoved. Ja, ampak jaz te nočem odpustiti. Dal ti bom običajen dopust. Mogoče bi pa mi v tej firmi res rabili nekoga, ki ima tak talent za organizacijo, kot vi. Ja, seveda, to je jasno kot beli dan. Darja, zdaj pa dost. Kaj pa je to? Moj poslovni model. Ko boste to prebrali, boste dojeli, da me nujno potrebujete. Kaj je? Se zabavata? Ja, zakaj se pa ne bi zabavala? Zaradi tega. Pa je biti. Zaradi tega sem lahko položaj. Ja, in če bodo začeli tole zdaj raziskovati, bosta šla oba v arest. Pa kaj si povedal temu mrhovinarju, no? Vse si zajebil. Ja, pa kaj jaz? Tudi besedice mu nisem črhnul. Odkot pa to? Ja, da to je dolg jezik, ki ga ne znaš držati za zobi. Kako ne jaz vem? Pa tudi, če si opazil, moj stolček se čisto enak trese kot tvoj. Ej, a lahko prosim nehata? Zdaj moramo najprej dobro razmisliti, kaj bomo naredili in najti rešitev. Pa kakšno rešitev? Konc je! Zdaj smo v rit, tam, kjer tudi luč več ne posije. No sej, zaradi vajne nesposobnosti jaz prozorcu ne bom prišla na slab glas. No, lepo, da se brigaš sam zase. Za koga pa se ti brigaš? Tiho. Obstaja oseba, ki nas je še vedno potegnila iz vsazga dreka. Sam najprej se moramo premakniti tukaj, da namo po nepotrebnem zbuja še več pozornosti. Okej, okay. Gremo k men, takoj zdajle. Banda novinarska se ne more ma zase brigati. Dano, kaj zdaj očeš? Vse sem ti rekel, da je zajebancija. Ja, sej, se vsi sam zajebavate. Noben mu ni mar za me. Samo Joške me bulte. Ne, to pa ni res. Tako da ne, kaj si pa prej rekel? Ja, pa vse sem ti rekel, da se zajebavam, nisem mislil resno. Ne, točno to si mislil. Vsi me imate sem za eno tako plehko, seksi babo. Ampak jaz si pa želim enega pravega odnosa, razumeš? Enega, ki me bo imel res rad, tako kot Igor tisto svojo Doro. Chantal. Veš, vsaka ženska hrepeni po tem, da bi jo imel en res rad, razumeš to? Zakaj si se pa tako udala? Ti pa ja lahko dobiš kjerkoli hočeš, na? Ampak jaz hočem sam enega. Pravo romantično ljubezen, ki bo trajala do konč življenja. Razumeš to? Ja. Sam na skladišča skočila, prav? Gospodična Dolinar, a ste vi pripravljeni na novico, ki je vredna milijone? Hm? A vas lahko kar objamam, poljubim, jaz nisem vse na enkrat. A spil? Ne, ne še. S
Skupaj bova pila, vse do jutra. Marija je prišla v ožji izbor. Ti to resno? Preber, če ne verjameš. Ne moram res. Greva na svetovno razstavo v Pariz. Vse sem preračunala. Če pogledate v minutah in pretvorite v povprečno plačo, vidite, da se izide. Tako vam lahko prehranim vsaj 150 evrov dnevno. Sigurno. Absolutno. Pa to še ni vse. Če odprete to delovno mesto, dobite še bonitete. Jaz sem mislil, da je v navadi tako, da delodajalc deli bonitete. Ja, sam ne v tem primeru, če razumete. To je nesorte popust na količino. Zakaj pa? Za moje odgovorno delo. Ne, zdaj pa nič ne razumem. Mi boste morali pa malo boljše razložiti. Poglejte, če zaposlite zakonski par, v tem primeru Vasjo in mene, vam ni treba izplačati obeh polnih delovnih plač. Aha, okay, a potem bi vam mi izplačali manj? Ne men, mojemu možu. Se, če potegneva črto, je to dosti boljš, kot da cele dneve sedim doma pred televizijo, ni res? Ja, dobro, sem se tole spomnila, kako bodo vsi gledali. Še posebej Vasja, ne? Ja, on se bo pa mogel sprijazniti, ja. Kaj pa, če se ne bo? On se bova že doma pogovorila. Mene v kar koncno. Mislim, tako pisanje bi moral prepovedati. Kako lahko objavljajo take bedarije? In to brez naše privolitve. V starih časih bi jaz že poskrbel, da bi tale novinar šel spat z ribicami. Pa daj, no, nehej. Nehej se nalivati, ka svina, no, a boš s tem kaj rešil? Pust me, se vidiš, da sem živčen. No, jaz sem živčena še veliko bolj, kot ti. Pa ti si najmanj, kot omenjena v tem članku. Živa, družbica. Kaj pa je? Kaj se pa tako kislo držite? Čekaj, si je neumna ali si sem trapasta? A si videla pisanje, a? Ne boš verjel, ampak že nekaj let znam, brat. Ja, in? Kaj? A tebe ni pa to nič razkuril? A sploh viš, kaj vse je na kocki? Tisti, ki se pojavijo v časopisu, so pač nekaj posebenega. Taki izbranci, a? Se vam ne zdi? Ja, odvisno, kaj piše, a ne? Joj, Dejno, sam brez panike. Res neznosni ste, ko pa ne čarte. Pa se ti zavedaš, kako je to resno? Kakšne posledice ima lahko to pisanje za nas? Vem. Ampak vem pa tudi, kako se lahko rešimo iz te godlje. Kako? Ja, tako, da vzamemo vajeti v svoje roke in zadevo obrnemo nam v prid. Ja, no, če imaš kakšno idejo, kar na dan z njo. A nisi opazila, da smo že čist na konc živci? Kaj mislite, da bom razlagala suhim grlom? A mi boste dal kaj zapitali? Še zmer ne moram vriti. Končno se nam spet odpirajo vrate. Naše vino v ožjem izboru v Parizu. Oči bo stol brez besed. To je tvoj uspeh. In to je šele začetek. Marijo čaka sijajna prihodnost. To ti garantiram. Joj. Čakaj, sem tukaj piše. Ja, da je finale v kratkem. Ne morava zgubljati časa. Tako da spakirva kufre in takoj na letališče. Kaj, danes? Ja, Maja nama je že vse uredila. Letalski karti, hotel, naj očaka samo še čudovit izlet v Pariz. Ne, to je čisto preveč dobro, da bi bilo res. Vsak dobi točno to, kar si zasluži. In ti si ta uspeh krvavo preslužila. No, razen mene. Ja, mislim, jaz si tebe sploh ne zaslužim, pa te vseeno imam, ne? Pa dej povej, no. Dej ne zavlačuj. Dej povej, kaj si naštudirala, no? Da so enostavne rešitve najboljše. Kako boš tako zakomplicirano stvar predstavljena enostaven način? Mislim, malo težko bomo to pojasnila, ne? Najprej nihče ne bo nič pojasnjeval. No, čak sem, pa bo vsa krivda ostala na nas. Ne bo, če bomo najdel osla, na katerega bomo vse preložili. Misliš enega grešnega kozla? Ne, v bistvu, bolj sem imela v mislih konkretnega vola, ki ne bo skapiral, kam vse to pelje. Pa
Ti poznaš kakšnega tazga vola? Odborna komisija jih je polna. Mi rabimo sem zbrati najmanjšo ribico, ki ne bo preveč oplitala in potem pozornost javnosti prinesemo drugam. Se pravi, nekoga javno izpostavimo in... Ja, ja, in ga vržemo v brezno kritik, ja. Točno tako, brezkompromisno in ostro, tako kot imajo volivci to radi. Ja, napad je najboljša obramba, ne? Ja, bravo. Ti si tako pokvarjena, da te kar obožuje. Dobar, no, dej, se bosta pol mečkala. Najprej moramo najdeti grešnega kozla, no? Alo. Ja, gospa Darja, če je to, kar razlagate, pa to, kar piše tukaj noter, res, potem je to kar zanimivo, no? Skoraj revolucionarno. Ja, seveda, da je. Saj sem vse do potankosti preštudirala. Bom jaz prebral tale vaš elaborat zelo natančno doma in vam potem sporočim, kako pa kaj. Potem? Jaz sem mislila, da se boste kar tako odločili. No, tako pomembnih odločitev človek ne more sprejeti kar na vrat na nos, ne? No, le hiter razmislite. Vsak dan ste ob dodatnih 100 evrov. Tole mi bo prioriteta. Ja. Seriz, kdaj pa potem pridem, da podpišem pogodbo pa te stvari? Počasi, ne, če ni odločen, no. Ne nas vi klicati, vas bomo mi poklicali. No, ne bo vam žal, obljubam. Se vidimo kmal, šefe. Jo. No, takole. Naš glas strokovne javnosti. In to so vsi člani komisije? Mhm. S fotografijo in osebnimi podatki vred. No, ampak vi na ministrstvu se pa ne ukvarjate kaj zelo veliko z varovanjem osebnih podatkov, a? Seveda se. Si ima sam kar in dostop do sistema. No, poglejmo, kdo si zasluži našo pozornost. Evo. Ne, smrdel. Kje pa. Njega je imenoval minister osebno. To pomeni, da ima avtomatsko imuniteto. Okej. Okay. Tale, lej. Zgleda kot totalen bebec. Ja, se ne zna zračunati niti do 10, ampak ko pa gre za računanje provizije, je pa natančen na stotinko. Tako da... Ne. Pa se prav zberemo njega. Ne. Pismo ta nam tudi zna prav pridati. Ne škoda, da bi ga bilo spraviti na tla. Jaz predlagam Bezderjevo. Ta se daje dol sekretarjem. Kaj? Ja. Pa Kovačeva. Tudi ona se med malce smuka nekaj okoli njegove pisarne. A se hecaš? Gledaj nas prej. Kaj pa tale? Rudi Mlakar. Čist tun. Ta je edini, ki jemlje svojo pozicijo čist zares. Ne pije, ne kadi, ne jemlje proviziji, niti podkupnin. No, ta nima na ministrstvo kaj započeti. On prav prost, da bi se mu kaj zgodil. Poglej, to neumno paco. Mislim, lega, nedolžen bi solza. Ja. Mislim, mi ga je kar mal žal. Simon, prosim te, ne vzeti Darje. Na kolenih te prosim, ne mi uničiti življenja. Jaz te uničujem življenje. Če jo boš vzel, me bo gnavila 24 ur na dan. Me se bo zmešal, res. Vasja, malo se pomir, pretiravaš. Kaj pretirava? A me ti hočeš spraviti v norišnico? Ne, ampak bom jaz pred tabo tam, če ne boš nehal, no, mislim... Daj ta vidva te stvari doma ureja. Simon, ti ne veš, kako je biti žensko že cel življenje, od srednje šole naprej. Vasja, jaz si nisem čist nič obljubil. Ja, ona se dela, kakor da je ta služba že njena. No, mislim, kaj tudi, če bi bila, ti se bojiš svoje žene, ali kaj? Simon, ti je ne poznaš. Baje ti je prinesla nek dodelan projekt. Ja, mislim, da sploh nam pravim. Se pravi, ne misliš zaposliti. Vasja, lej, oprosti, ampak... Niti najmanjšega namena nimam zaposliti tvojo ženo. Okej. Hvala, to je to. Ja, Mlakar je to prav, pa še priimek se mu poda. V globoko mlakužo bo zagazil. Meni še zdaj ni jasno, kako je on s tem svojim poštenjem prilezel do ministrstva. Ja, le, včasih tudi slepa kura zrno najde. Ej, a veš tista Opel Corsa, ki je na parkirišču zraven smetnjakov? No, to je njegov avto. Pol ti je jasen, kakšen poštenjakar je. No, ampak,
Mi zdaj imamo našega človeka. Dajmo ga mi še enkrat preveriti, da ni za njim tudi kakšen pomembnež. A veš, kdo je dal komisijo tale, no, Sanja iz oddelka za vinogradništvo? Ja, no, poznam. Ona ni nobena velika živina. Okej. Okay. Čakajte, ampak, a ne bo kdo verjel, da tale Revček jemlje podkupnine? Pa njemu se že na ksihtu vidi, da ima prazne žepe. Lej, važen je samo, kako se to zapakira in predstav. Ne šlo bi. Zaradi revščine je bil tako zafrustriran, da se je odločil, da se bo okoristil na račun drugih. To bo folk kupil. Jaz sem pripravila material za medije. Kaj ne pa jaz, pa Roman, pa Ines. Vi, dragi moji, pa ne boste naredili nič, okej? Okay? Od zdaj naprej gre vse po mojih načrtih. A si prepričana, Karin? A veš, da je od tega odvisna moja prihodnost in poroka z Orcem? Draga, skoraj bodoča nevesta. Mal več potrpežljivosti, prosim, tako kot vsi ostali. Jaz nisem vsi ostali. O, kaj pa tebe dela tako zelo posebno? Daj ti mal spij tega leviskija, proti stresu, mal zadihaj. Karin je to zelo dobro naštudirala, zato je zaupaj in ji ne ugovarjaj. Zmatran, kot pes. Aha. Kaj, aha? Ja, jaz tudi. A, ti tudi? Ja. Aha. Samo oči pa nimaš utrujenih. Kaj? Dej vsaj malo pomižikan, no. Da se ti ne bodo izsušile. Se zato pa vodo pijem. A zakaj pa ne pivo? Čakam na plačo. Kaj pa, če ti ne bi nič več čakal pa šel, da ti ne bo avtobus ušel? Pa se vem, kdaj gre, no, kaj me preganjaš. Zakaj pa ti ne greš domov, se si tudi zmatran. Ja, jaz sem prišel še nekaj pojest na hitrco. A žena ne kuha? Je na štrajku? Ne, ni na štrajku, samo cel dan je na nogah. Ja, potem pa hiter domov. Ja, sej hitim, a ne vidiš? Dobar dan. Ej, dobar dan. A prinesem kaj za pojest? Ja, jaz bi en toast. Dvojni. A mene pa ne boste neč vprašali. A še en kozarc vode? Ja. 3 deci. Prosim. Hvala. Mislil sem, da bova skupaj preživela dan ali večer. Ne vem, če sem glih za. Pa kaj se je zgodilo? Ja, res je. Sploh nisem vedela, da ti naj tule pokažem. A kaj je to? Podkupnina. Novinarska svinjarija. No, pravijo, kjer je dim, je tudi ogen. Max, pa ja ne boš verjel temu kupu laži. Kaj misliš, da je to del zarote ali kaj? Ne mislim, vem. Matjažu hoče očitno nekdo škodvat. Verjetno nekdo iz ministrstva in rad bi ga zrinil z njegovega položaja. A ti Petriču verjameš, kaj pa če vse res? No, jaz verjamem predvsem seb. Sej tudi mene so se grdo lotila, veš. Max. Kaj je me odpelo tukaj, no? Jaz nočem živeti med samimi bedaki, krteni in lažnivimi idioti. Šla bo, ako bo, če za to. Ampak, kaj če pa kdo verjel tej svinariji? Jaz verjamem te. Jaz te bom to krala, Max. Pet se malo sprostiti. Dobra ideja. Šla se bom kupat, potem bom šla po šoping, da se res malo sprostim.
Gospod Janez, tako pridite sem. Takoj sem rekel. Nujno moram govoriti z vami. Mati. Ja. Kole, izvolite. Če hočete, pa malo več sira, pa kar rečete. Ne, ne, super zgleda, hvala. Dobar tek, šefe. Hvala. Na, da ne boš rekel, da sem škrt. Prste stran. A se vam nič ne mudi na avtobus? Pa sej grem, no. Ti se pa tudi ne zadržuj predolgo. Ja, kdo pa ste vi, ja, njegova mama, ali kaj? A so dobri? Super. Ampak to je taka pusta hrana, ni. A veste, jaz bi svojemu možu kuhala same dobre rečine žlico. Tudi pri nas se je včasih dobro jedel. Moja tašča naredi tak golaž, da se ti še dva dni kavca po njem. A zdaj vam pa nič več ne kuhajo, revček? V zadnje čase bolj zelenjavne kašice jemo, od otrok. O, pri vas pa mora biti veselo, tudi brez tople hrane. No. Včasih še preveč. A dejte, no. Ne mi reč, da se ne veselite, da jih boste videli po celem dnevu. Ne, seveda se veselim, ampak... A veste, v čem je problem? Moja žena se cel dan pogovarja z otrokoma. Budju, budju, idi, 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 idi. In potem prijem jaz domov, se uležem zraven nje in se na isti način pogovarja z mano. Igi si, igi, budju, budju. Je pa dobro, se to ni nič čudenega, ne, njej tudi ni lahko. Pa verjamem, da bi se rada pogovorila po napornem dnevu. Ne, sej, vem, da je ni lahko in jaz se razumem. Ampak kdaj si samo želim, da bi doživel brodolom, se znajdu nekje sred oceana na samotnem otoku, a veste, peščena plaža, palme, šumenje valov, tišina, ribice na žaru. No. Če bi bil kdaj osamljen, pol bi vedel, da to, kar imate zdaj, je veliko boljš, kot biti sam. A ja? A vi nimate nobenega? Na žalost ne. Srečno samska. Blagor vam. Ja, jaz temu ne bi rekla sreča. Prej bi rekla žalost. Cenim, da ste prišli tako hitro. Po vašem glasu sodeč je zvenelo, da gre za resno stvar. Veste, meni te stvari niso všeč. Dozdeva se mi, da vem, kaj vas je razburilo. Zakaj ste dali to tako hitro od sebe? Rekla sva, da ušlo postopoma. Isto sem vas hotel vprašati sam. Pa kaj tudi vi nič ne veste v članku? Nič. Čisto nič. Te informacije niso prišle od mojih virov. Kaj pa potem? Informacije o korupciji in poslovanju gospoda Petriča imam zaklenjene v sefu in tam bodo tudi ostale, dokler vi ne rečete drugače. To se pravi, da je nekdo zmešal štrene. Najprej je treba opraviti s Tiborjem in vse male ribe ostanejo na miru. Petrič mora ostati na svojem stolčku in taka zadeva jo lahko odnese. Novinari so morali nekako sami izvohati. Nič nisem delal na lastno pest. Čakajte, pa kaj vam moram vsako stvar napisati? Da nimate svoje glave, svoje pameti. Morate biti bolj previdni, da vam stvari ne uhajajo. Oprostite, ampak vsakega novinarja pač ne morem imeti na očeh. Ne dovolim, da nekdo skače v zelje. Razumete? Takoj se treba dobiti s Tiborjem. Leta in leta sem vsako podrobnost natančno načrtoval. In ne dovolim, da mi kdo zdaj vse to uniči, razumete? Ne, ne bi rad, da izpade, kada nimam rad svoje družine. Nor sem na njih. Dora in otroka sta najlepša stvar, kar se mi je zgodila v življenju. Samo včasih je prav pekel vse skupaj. A vsa ta odgovornost? Ja, ja. A veste, prej, ko sem bil samski, a ne? Prej mi je bilo vse en za vse. Danes, na primer, bog ne dej, da bi izgubil službo. Ali pa, da me zbije avto. A veste, to ni več hec. No, pa se to je normalno, da se bojite, ko imate nekoga rad. Ja. Tako se mi zdi, da je skupaj z otrokoma prišel na svet tudi ten strah pred tem, kaj bo. Ja, čakajte, vam moram prav pokazati slikce. Lejte. Evo, tole je Sandi. A vidite?
Luškan, ne? Joj. Čak ti tole obrnu, da se boljš videl. Evo, lejte. Joj. Tole je pa Monika. Ja, kak sta srčkana. Ja, ona je blazno razigrana. Evo, lejte, ja. Aha, ja. A, to je pa vaša žena. To je pa Dora, ja. Joj, kak ma na grbi. Boga ženička moja. Pa cele dneve noči ne spi, pa bolečine ima v križu, a veste? Ja, zakaj jo pa noč ne zosirate? Ja, se jo masiram. Še celo en tak aparatak sem jih kupil za masažo, ampak se nima časa. Oh, lahko ste srečni, a veste. Ja. Dobro vam je, čeprav se tega zdaj ne zavedate. Ne, sej se zavedam. Ampak tako, veliko odgovornost je. Jaz kar zavidam vaši Dori. Kaj pa? Bolečine v križu? Mogoče tudi to, ampak predvsem pa to, da je najdla pravega moškega. Ja, se jaz sem tudi vesel, da jo imam. Sej dejansko jih že prav pogrešam. Ja, hvala vam. Hvala vam za vse, za toast pa za prijazne besede. Prav pomagali ste mi. Obdržite, ljubiš. Hvala, nasvidenje. Svidenje. Ko pa ta nova učiteljica? A je vedno? Ja, najkličje. Izvolita, ker dejta si duška. Ja, imamo še dva petača. Patrik, nej ti ne bo neroden, ker papce. Mami, niso 5 let stara. Ja, sej vem, ampak ves dan govorim takole Sabinco. Ja, pa z mamo, kar je skoraj enako. Cimo je super. Mi smo nori naslive. Ja, no, te so sicer iz skrinje, ampak če pa prideš jeseni... Z veseljem. Pa ne sam zaradi peciva. Čekljale smo. Dobro, ne? Čekaj, ti pa ne sem servite. Kakšna bedarija, tega zdaj res ne rabimo. Kaj pa, če bo kdo to bedarijo resno vzel? Potem bo Matjaž odletel z ministrstva kot stare gate. Ampak tega si trenutno ne želimo, glede na najene poslovne načrte. Zavedam se tega in dobro vem, kako je s takimi stvarmi pri nas. Zato sem tudi nemudoma poslal po vas. Mislite, da bom zadeve uredil jaz? Nekaj je treba storiti. Petrič je oprat krivde po takem članku. Kaj pa, če navedbe držijo? Ni moja navada, da bi izgubljal čas z mencanjem. Ko se lotem stvari, me nobena stvar ne more ustaviti na poti do cilja. Torej vam ni mar, ali je kriv ali ne? Dovolj jasno sem povedal. Petrič mora ostati na ministrstvu. Pozdravljam vaš pragmatičen pristop. V kriznih situacijah znate ohraniti trezno glavo in korakate v svojo smer. Občudujem to. No, na zdravje. Zdaj mi pa povejte, kaj ste imeli v mislih. Verjetno poleg jasnega pogleda na ta problem vidite tudi rešitev. Petriča je treba oprati suma. Klin se s klinom zbija, to se pravi, da morajo tudi drugi časopisi objaviti podobno tematiko. Ampak mora biti resen, kredibilen časopis, tak, ki bo zadevo predstavil bolj objektivno in Petriča prikazal v prijazni luči. Vidim, da ste pravi profesionalec. Kar se v mladih letih naučiš, to na stara leta stokrat izkoristiš. To je še nekaj malega od mene za napoz. Izvoli. Še sem pojedel že pol pekača. Ja, in sem je zelo razveselil. 10 točk od mene, mladenič. 10 points. Hvala. Ja, no, pa oglasi si še kaj? Bom. Kadarkol. Ja. Veseli te bomo. Patrik, sem slišala, da ti gre zelo dobro matematika, no pa tudi fizika. Ja, za razliko od naše Larči. Mogoče bi se pa lahko kdaj skupaj učila, da ji malo pomagaš. A kukar inštrukcija, ali kaj? Ja, tukaj je veliko prostora za učenje. Ja, jaz pa bi vama pripravljala, kako se že reče tisto, no, catering? Ja, ne vem, mislim, to je bilo super.
prijetno s koristnim. Grem pogledat, kako je Sabina. Lepo se me jedi. Se rabiš pomoč, a ne? No, grem pa še jaz pogledat, ne? Adio. Tvoja mami pa babi sta super. A res? Ja. Zdaj pa moram iti. Ja. Finči. Sam še nekaj. Kaj? Adio. Čau. Predvidevam, da si dobila košarco. A? Ja, v bistvu res. Laj, poročenje, ne jemal si tega k srcu. Lepo, da mu hočeš potolažiti, sam mislim, da bom morala opustiti to idejo, da ga osvojim. Kaj, ni ti več všeč? Prestar, kaj? A ne, ne. Še zmeri mi je všeč. Zdaj ga sam še bolj cenim. Zakaj pa? Ja, zato, ka ima tako rad svojo družino. Pa čak, ti si rekla, da bi ga rada imela samo zase, a ne? Ja, točno tazga bi rada imela. In to z osranimi gatami vred. Ampak potem sem pa prišla do zaključka, da ne mislim rušiti njihove sreče, ker nisem nobena razdiralka družin. Wow. Nisem si mislil, da si tako načelna. To nima nad značelnostjo. Sam v njegovem primeru bi bilo to čist brez veze. Mečkam si žalostna, ne? Bom jaz potegnil tvojo izmeno. Pojdi domov, vleč se v poslo, vzem si banco sladoleda, kakšno epizodo gorskega zdravnika in boš videla, da bo šlo vse dobro skozi. Konc koncev, tudi ti nisi slab. Sam, na žalost, nisi moj tip. A ja, pa te sendviči, pa čaj za jutro. Bom poslal vinograde, ne bom pozabil. Zdravo, Tanja. Imaš gnečo v redakciji? Daj stopi malo bolj na samo, da ne bo nepotrebnih poslušalcev. Ja. Glej, verjetno spremljate konkurenco in poznaš zgodbo Petriča z ministrstva. Ja. No, javnost si gotovo zasluži, da spozna njegovo delo z nekega drugega zornega kota. Ja, ja. Kmalo bo pri tebi gospodična Richterjeva. Priskrbela ti bo materiale, da se lažje orientiraš. Zmenjeno? Ok, dija. Za trenutek sem imel občutek, kot da se pogovarjate z nekom iz svoje firme, ne pa z vodilno osebo ene časopisnih hiš. Ni treba imeti v lasti vsako plačo, da bi ustvarjal javno mnenje. Pa ne boste rekli, da nimate pravih sredstev za to? V bistvu sem bolj skromen človek. Nobene potrebe nimam, da bi razkazoval svoje imetje in moč. Tisti, ki vlečejo niti iz ozadja, največ dosežejo. Zato imam svoje ljudi. Od vas se človek neprestano samo uči. Simpatični ste mi. Dal vam bom en nasvet. Popolnoma zaston. Recimo tako prijateljski. Najboljše je ostati neviden. To sem se naučil že v vrtcu. Potem gotovo veste, da je tisti, ki ima informacije, tudi močen. To je vaša strategija? Že dolga leta. Najboljše je ostati v zadju in gledati, kam se vsi gnetejo. To je prava umetnost. Ta nasvet si bom zapomnil. Da boš lepo poskrbela za me, ker sem se kar namučil s temle. A Jakob že spi? Ja, že eno uro. Tole sem mu prinesel, da bo dobil vsaj kakšno bonus piko pri Bojani. Lepo tebe, da si se spomnil. Mm-hmm.
Ampak mislim, da si zaslužim vsaj masažo križa, ne? Ok. Ojoj, čekaj. Kaj je? A si v redu? Ja, ja. Dej, usit se. Ne bi se smel matrat s tem papirjem, no? Mah. Papir v bistvu nima veze. Živčen sem, naenkrat mi je ratelj zoparen hoditi v službo. Dosti je, da en človek komplicira, pa vsem ostalim pokvar vse odnose. Smela enkrat šefa, ki je rekel, da je najboljše zdravilo za komplikatorja odpoved. No. Če hočeš koga odpustiti, ga moraš najprej zaposliti. Natakar, a lahko prosim še eno veliko hvala? Darja, a nisi rekla, da greš domov narediti večerjo? Ja, sem ja, ampak doma me noben tako lepo ne postreže. Pa kaj ne, pa zdaj skozi okoli tebe skačem, kaj pa ti je? A pol praviš, da greva domov, pa tam nadaljujeva s proslavljanjem. Ara, ne vem, če je to dobra ideja. Veš kaj, zaslužim si dosti več, kakor sem večerjo postli, tudi zajtrk, petelini. Kaj, a zaradi dolinarja? Darja, no, daj, kaj pa trafika, no? A? Lej, noge bi imela lepo na toplem, a ni to fajn? Pa z ljudmi bi delala. Aha, tebi bilo všeč na postaji prodaja cigarete pa karte. Ne, ker jaz sem dec. Ja, jaz sem pa tudi rajš dec, pa počnem kaj koristenga. A dej, no, veš, kako nam bo fajn. Darja, no, sem, lej, delo v proizvodnji ni hvaležno delo za žensko, no. Pa kaj je s tabo? Pa kaj ti govoriš, Vasja? Nisem študirala ekonomije zato, da bom do konč življenja sedela v trafiki. Ja, dobro, pa se nisem mislil nič slabo. Najbolj, da nič ne misliš. Dobro, a greva domov? Ti pejt, kamar hočeš. Jaz grem na WC narest prostor za novo pivo, da lahko proslavljam naprej. Hvala. Kaj? Se pravi, od vas je žena, bi rada prišla v firmo, Vasja je pa proti temu, ali kako? Ne sem Vasja, tudi jaz. Kocine mi grejo po konc, če jo sam slišim. To pa mora biti ena energična gospodična. Ma, dej nek, eno študijo mi je prinesla, ker je baje pogruntala, kako bi lahko firma prišparala 150 evrov na dan. Ja, pa je kaj na tem? Kako ne vem? A nisi prebral? Misliš, da se mi da ukvarjati s tistimi kuzlarijami? Simon, pol pa ne moreš vedeti, če je kaj na tem ali ne. Jaz se sam pogledam, pa vem. Simon, spodob se, da vsaj preletiš, no, če je nekaj pripravljen. Dal sem med star papir, tam na vrhu v škatli za Jakobo mora biti. Se lahko ti pogledaš, če ti je toliko do tega? Ti si en ignorant, Simon. Slišam. Nisem vedel, da boš tako hitro nazaj iz te svoje zakotne bolence. Če zmeš si jezen, dobro? Ne, spoh ne. Sam ni mi jasno, kako lahko tako poniževalno govoriš o izolski bolnišnici. Sam to. Pa dobro, no, Martin, bila sem jezna. Ja, ampak besede ima svoj pomen, Rebeka. Ne bo tako malenkosti. Ti pa ni treba biti taka stara Rebeka, zdravan katere ni za zdržati. Nisem stara Rebeka in nikoli več ne bom. Sem pač malo ambiciozna, pa kaj? Mene ne moti tvoja ambicioznost. Moti me način, na katerega se pogovarjaš o stvareh, ki pač bi mogla biti... Eno zelo dobro novico imam zate. Najprej me poljubi, pa ti pa povem. Pol ga pa spešta. Ko pa se pojavi samica, se začne boj za prevlado. To je stroj za ubijanje. Kakšna pošast. Ti si pošast. Dej pogled tole, no. Poglej ti to. Le kakšna veličastna žival. A te res ne zanima, kaj je napisala? Ne, niti mar. Pa... A se ti ne zdi to malo krivično, no? Dodar je.
Krivično je, da jo moram jaz prenašati. Ne se že neha obnašati, kot da smo neka multinacionalka. Mi smo družinsko podjetje. Simon, to res niso bedarije. Ženska ve, o čem govori. Dej, vse preber, no? Ama to, kar je napisala, kakšen smisel? Če bi bila jaz na tvojem mestu, jaz bi jo zagrabila z vsemi štirimi. Ampak najprej bom tebe zagrabil z vsemi štirimi. Če je vse to res online, bi se mogla že pokazati. Daj, klikam gumb za refresh. Pa sej, vidiš, da že imeli nekaj. Ja, le, osvežuje. Wow! Našel se je krivec. Rudi Mlakar. To? Odlično, odlično. Ti si prava lisica. Zaslužiš si šampanc. Pa novo torbico. Zdaj pa pazi, da ne padeš na tla, ko ti povem. Govorila sem z novim zaročnikom. Res? In kaj je rekel? Knjigo bojo izdali v angleščini, slovenščini in nemščini. Prosim? In navdušen boš, ko ti povem, kakšno naklado in honorar ponujajo. Čak, pa je še dobro, da se je prejšnji založnik premislil, ali kaj? Ja, kot ponavadi nas v tujini bolj cenijo kot doma. Spok ne morem verjeti. A si predstavljaš? Najna knjiga bo prodrla med najprestižnejše medicinske kroge. Wow, mislim, tvoj oče si absolutno zasluži to. Ja, pa mi to tudi, ne? Neverjetna si res. Pa glih prav ambiciozna. Daj, glih. Živjo, zdravilna rastlina, pet črk. Ha? Groza. Kaj? A si jedla kisle kumarce ali kaj? Prej bi rekla, da strup. Mlakarje so odstranili z komisije. Obtoženje korupcije. Ta tvoj Mlakar. Pa ste rekla, da noben mu ne bi skrivil niti lasu. Sigurno so mu potaknili. Kdo to? Ne vem, nekdo, ki ščiti Petriča. Vse šlo v maloro zdaj. Zdaj mu ne moremo ničesar več dokazati. Petriča imajo za rešitelja. To je neverjetno. Ta človek. To je prava glista, je to, no. Pa sam, a ni nobene rešitve več. Si pripričana. Reč, da je. Prosim te, reč, da je. Ne vem. Da. Pa to ni res. Torej se je posrečilo. Z gospodom Mlakarjem bo vse v redu. Zanj morate dobro poskrbeti. Nobene resnične preiskave, nobenega sojenja, jasno? Jasno. In ko bo vse končano, bo dobil lepo odškodnino. Samo za zdaj ne sme nihče o tem vedeti. Gospoda Petriča morate zadržati na poziciji. Bez njega ne moremo začeti igre. Od danes naprej imate vse figure na svojem mestu. Tako je. Na vrsti je prva poteza. Najprej bova razbila to mafijsko tolpo okrog Petriča in potem pride odločilni korak. Tibor. Obstaja netekmovalna sekcija, na katero se še zmer lahko prijavlja. Sem mislil, če bi jo lahko vljudno zavrnil. Darja sploh ni tako slaba. No. V bistvu ste tako učinkoviti, da smo v vinarstvu Dolinar ugotovili, da ne moramo pustiti, da nam tak talent uide. Torej me boste zaposlili? Sem z Dejansko prišel prositi za majhno slugico. Kakšno slugico pa imate v misli? Res samo zato, da se na nekaterih mestih stvari malo prikrijejo, nekaj se malo zamiži. Gospod Zorca, vi mene pravkar poslušate podkupiti. Nina je z Marijo dosegla prvo mesto. Zlato medaljo. A veš, kaj to pomeni?